Na tiskovni konferenci po prvem letu delovanja specializiranega obrata za mesne izdelke v Krombergu so predstavniki skupine predstavili odlične poslovne izide in prenovljene blagovne znamke in embalaže. V obratu Kromberg, ki ga vodi Aleksander Debevec, je zaposlenih 68 delavcev. Družba pa je na novinarski konferenci napovedala podvojitev proizvodnje in posledično dodatno zaposlovanje. No, kar dosti dela smo imeli v lanskem letu. Začeli smo s selitvijo same opreme, prostorov, urejanja. Potem smo selili zaposlene iz Pivke. V naslednji fazi pa je šlo veliko energije v iskanje lokalnega kadra in tudi učenje, priučenje novih zaposlenih na tej lokaciji. Tako da vloženega je bilo veliko dela in jaz mislim, da smo lahko s delom zadovoljni. Kakšna je proizvodnja danes? Ja, proizvodnja je v bistvu še zmerom taka, kot je bila v bistvu na pivški strani, se pravi, zdaj smo samo selili proizvodno Pivke, začeli smo pa v zadnjih mesecih proizvajati tudi za sestrsko družbo Kras, tako da mi še zmerom načrtujemo, da do leta 2020 bo proizvodnja 6000 ton na tej lokaciji. Povečani proizvodnji bo sledila tudi rast zaposlovanja. Če bomo dosegli te ključne številke, ki smo si jih zastavili, bo tem številka se bližala številki 100. V letu 2018 je družba Pivka Perutninarstvo beležila 9,7-odstotno rast čistih prihodkov od prodaje. Po nerevidiranih podatkih je čisti poslovni izid znašal 1 milijon evrov. Delamaris d.o. beleži 8,4-odstotno rast čistih prihodkov od prodaje. Čisti poslovni izid iz poslovanja je po nerevidiranih podatkih 727 tisoč evrov. Lansko leto moram reči, da smo bili kar zadovoljni. Glede na leto poprej smo povsod dosegli boljše rezultate, tako čisti poslovni izid, kot tudi večji prihodki. Moram reči, da imamo nekje rasti okrog 10%, pa tudi večje na posameznih programih. Kaj pričakujete od prenove blagovne znamke? Predvsem pomladitev, iskanje še dodatnih novih mladih potrošnikov, ker prej smo bili usmerjeni bolj na tradicijo, zdaj pa mislim, da ciljamo tudi na tiste sodobne potrošnike, ki rabijo kvaliteten, zdrav obrok. Predsednik uprave, magister Janez Rebec, je izpostavil, da so dobro sprejeti v goriškem lokalnem okolju. Dobro sodelovanje je potrdil tudi novi župan mestne občine Nova Gorica, dr. Klemen Miklavič. Potrebujemo novo šolo. Šolo s 20 matičnimi in še drugimi posebnimi učilnicami, s telovadnico, šolsko kuhinjo in drugimi prostori, ki so potrebni. Potrebujemo šolo, ki bo današnjim in jutrišnjim otrokom dala vse tisto, kar jim šola more in mora dati. Te besede so bile zapisane v Primorskih novicah v odprtem pismu, ki je občane in občanke vabil k udeležbi na referendumu o samoprispevku. Leta 1968 so dobile epilog. In letos stavba osnovne šole Antona Globočnika obeležuje pol stoletja obstoja. Torej, naše praznovanje 50-letnice šolske stavbe se je pričelo že v septembru. Vsak mesec so naši učenci in učitelji pripravili dejavnost, kot so na primer literarni večeri z bivšimi sodelavci, z bivšimi učenci, spoznavali so stare pisave in pa tudi šolski sistem v zadnjih 50 letih. Osrednje dejanje tega našega dogodka pa je današnja prireditev 50-letnici, kjer bomo zavrteli ta naš film 50 let v igri, plesu in petju. Leta 1990 je skupščina občine Postojna sprejela odlok, ki je ukinjal osnovno šolo Postojna in narekoval ustanovitev osnovne šole Antona Globočnika s podružnicami v Bukovju, Studenem in Planini ter ustanovitev osnovne šole Miroslava Vilharja z oddelki prilagojenega programa in podružnico v Hruševju. Osnovna šola Antona Globočnika je nadaljevala delo v stavbi, kjer domuje še danes. Nekoč zelo moderna zgradba je zadnje čase ponovno postala pretesna. Naša šola poka po šivih, to je že kar znano dejstvo. Občina nam je prisluhnila in letos pričela z gradnjo prizidka, ki bo zagotovo luč zagledal v šolskem letu 2020-2021. Tako da izzivi so pred nami kar optimistični. Na šoli so skozi generacije nabirali znanje in tkali prijateljstva učenci in učenke različnih etničnih pripadnosti. Torej, naša šola, ki je bila ustanovljena v začetku 90-ih let, je prepoznana po
multikulturnosti, torej naši učenci so bili pogosto tudi učenci priseljenci. To se nam je zdelo, da je neka dodana vrednost naši šoli, da v resnici ne delamo razlik med učenci, za katerim sledimo ciljem osnovne šole, da pač so naši učenci vsi enaki. In to se mi zdi, da je tisto, kar je dodana vrednost delu naše šole. Na prireditvi ob 50-letnici je bil častni govorec župan Igor Marentič, ki je šoli podelil srebrno občinsko priznanje. Občina Postojna je prepoznala naše delo na področju javnega šolstva, na področju humanitarnosti in prostovoljstva in danes bomo tudi dobitniki srebrnega priznanja za preteklo delo. Torej, to priznanje nam veliko pomeni, nam in pa tudi učiteljem ter učencem. Prireditev 50 let šolskih korakov je do zadnjega kotička napolnila športno dvorano. Sedanji in nekdani učenci, starši, učiteljice in učitelji so obujali spomine na dneve preživete v tej stavbi, ki je zaznamovala na tisoče otroštev. Osnovna šola Antona Globočnika, ki ji marsikdo še danes reče nova šola, želimo, da bi svoje plemenito delo izvajala še na mnoga leta.